Zdravo, tukaj Valentin. V zadnjem času intenzivno čistim svoje stanovanje, kajti po nekaj letih se je odselila moja sostanovalka, tako da sem najel še dodatno sobo, v kateri opremljam svoj fotostudio. In odločil sem se, da bom vse pohištvo, ki ga imam v stanovanju, temeljito prečistil, kajti na nekaterih delih se je začela nabirati plesen. Soba se je prebelila in sedaj tudi izvajam pregled vseh stvari, ki jih imam v stanovanju, kajti želim se znebiti vseh nepotrebnih stvari, vsega balasta. Hkrati tudi oblikujem svoje poslovne storitve in odločil sem se, da bom ponujal širšo paleto storitev, tako grafično oblikovanje kot profesionalno fotografijo in tudi psihološko svetovanje. Sem pa glede tega potem začutil odpor, nelagodje, tremo, strah. In začudil sem se, zakaj je tako, kajti že skoraj 20 let izvajam svoje lastne storitve, hodim po lastni poslovni poti. Prej sem že tržil razne stvari, ponujal sem svoje storitve in ni mi bilo logično, kako to, da moj um tako intenzivno proizvaja določene misli in posledično negativne scenarije, zaradi katerih občutim negativna čustva. Potem pa sem pogledal, kako preživim sleherni vsakdanjik in opazil sem, da zjutraj, ko se zbudim, najprej vklopim prenosni računalnik, pogledam elektronsko pošto in nova sporočila na socialnih omrežjih. In to je že aktivnost, ki moj miselni tok potegne v neko nenačrtovano smer. Kajti potem sem soočen z novimi informacijami, ki jih moram predelati, z novimi sporočili, na katere se moram odzvati. In potem nekako postanem rahlo zafrustriran. Posledično me mine volja do dela, postanem utrujen in se mi zdi, kot da potrebujem počitek. Potem pa, ko se spet spravim k sebi in naredim kakšno delovno aktivnost, potem postanem lačen in se naredim zajtrk in običajno med obroki, ker živim sam, se mi zdi dolgočasno, da bi samo sedel za mizo in jedel. Zato se usedem za računalnik in si predvajam kakšen kratek filmček dolžine 10 do 20 minut, ki jih je polno na YouTubu. In vidim, da tudi ta aktivnost, kljub temu, da traja kratek čas, me potegne v um, ker ti filmčki, kljub temu, da so kratki, so običajno narejeni tako, da vsebujejo kakšno globoko dramo, ki človeka šokira in potem spet začnem razmišljati o določenih stvareh, ki me spet spravijo iz tira. In tudi zvečer sem si rekel, bom pogledal samo en celovečerni film, pa tudi ta aktivnost, ki traja tam okoli 2 ure pred spanjem, mislim, da me preveč obremenjuje, kajti filmi so spet
povezani z globoko dramo in to me vznemirja. Zato sem se odločil spremeniti svoj dnevni ritem. Odpovedal sem se gledanju filmov med obroki in zvečer. Zjutraj, ko se zbudim, najprej začnem z načrtovanjem dnevnih aktivnosti in že po enem dnevu vidim, da se mi je psihično stanje bistveno izboljšalo. Torej, še naprej bom opazoval, delal na sebi in priporočam tudi ostalim, da analizirajo vsak svoj dnevni ritem in da pogledajo, kje si ga lahko izboljšajo. Hvala za posluh in nasvidenje.